Arhitektura je umetnost gradnje prostora. Stavbo hiše Evropske unije je načrtoval arhitekt Milan Mihalič. Kakšen arhitekt je bil? On je bil poet konstrukcije. Nekako zaključuje eno obdobje slovenske arhitekture. V 80-ih letih je namreč nastopil postmodernizem, za katerega so pa značilni čist drugi gradbeni in konstrukcijski principi. Katere njegove stavbe so znane? Tako imenovani klavir oziroma stavbo mednarodne avtomatske telefonske centrale na Bavarskem dvoru. Pomembni so tudi objekti na gospodarskem razstavišču, hala B, paviljon pred halo A, paviljoni C in pa ta stavba, ki je bila končana šele leta 1979-80. Zakaj je ta posebej pomembna? Najlepše je to, da je zdaj v njej hiša Evropske unije, da so jo oživili. Prej je bila pa ta stavba zgrajena kot vele blagovnica Slovenija les. Ogromna površina, prek 20 tisoč kvadratnih metrov. In osnovna ideja je bila narediti odprt, tekoč, prazen prostor, ki omogoča čim bolj nemoteno in fleksibilno razstavljanje pohištva. Zato so ti konstrukcijski prenosi res zelo specifični, ne vidimo jih drugod, v drugih stavbah. Milan Mihalič je ustvarjal po drugi svetovni vojni. Kaj je značilno za arhitekturo v tem času? Povojni modernizem gradi na tem, da postavlja stavbe prosto. Se pravi, postavlja prosto stoječe objekte v zelenje. Ti objekti pa intenzivno komunicirajo z zunanjostjo prek ogromnih zasteklenih površin. Kako to doseči? V konstrukcijskem smislu, tako da je stavba postavljena na stebre in kaj se potem zgodi med nosilno konstrukcijo, ki je steber, in pa med nošeno konstrukcijo, ki je strop. In tukaj je prav za te konkretni stavbi, v prvem nadstropju je izredno inventivno, ker težo prvega nadstropja nosi jeklena palična konstrukcija, ki je še vedno vidna in ta konstrukcija je neka rdeča nit, simbolika cele te stavbe. Večkrat rečemo, da nas stavba na nekaj spominja. Vi ste prej omenili klavir, a se to res opazi? Ta imena so zanimiva, nasproti klavirja je stavba, ki jo imenujemo Kozolec, arhitekta Eda Mihevca. Pa tudi ne vem, koliko lajkov opazi, da je ta stavba spominjena kozolec.